Pozdravljeni. Smo že skoraj sredi januarja in sedaj je čas, da si priznamo, da smo skoraj zakorakali tisto ta pravo zimo. Temperature so iz dneva v dan niže in prav nič prijetno ni iti ven na zrak brez kape, šala in rokavic. Kajti v nasprotnem primeru nas bo pošteno nazeblo. Res je, da temperature niso prijetne, vendar narava, predvsem zemlja, se z njimi najbolj spočije, tako da bo pripravljeno na vse, kar jo čaka pomladi in poleti. Nocoj si oglejte. Javni zavod Bogenšperk v letu 2024. Seja koordinacijskega odbora občine Moravče in podjetja Termit. 60 let društva Relik. Predstavitev knjige Pajkec Polde. Prireditve in dogajanje javnega zavoda Bogenšperk redno spremljamo in vam ga predstavljamo v naših oddajah skozi vse leto. Res zanimivi, pestri, primerni in za vse starosti dogodki so strani zavoda premišljeno pripravljeni in za zagotovosti lahko rečemo, da vsak najde kaj zase. Nagrado ne manjka razstav, koncertov, vsako leto pa smo lahko priča nekaterim njihovim že tradicionalnim dogodkom. Poglejmo, kakšno leto nas čaka. Ja, na javnem zavodu Bogenšperk je bilo leto 2023 zelo uspešno. Imeli smo veliko različnih dogodkov, predvsem december je bil pa tudi zelo praznično obarvan s prižigom lučk, ki smo ga začeli na prvi petek pred adventom in pa potem v sredini meseca, ko smo tukaj nagrado imeli božično popoldne, kjer so otroci uživali v peki piškotov, imeli smo mini sejem. Starši so si in ostali obiskovalci ogledali grad, tako da je bilo res zelo lepo obiskan dogodek in tako da smo skupaj potem zakorakali v praznične dni. Kaj vse pa nas čaka v letošnjem letu? Letošnje leto bo pa še bolj pestro, saj letos praznujemo 10. obletnico festivala Bogenšperk in pripravljamo res bogat, kulturen in zabaven program. Že tako izdala januarja pričnemo pa že z orgelskim koncertom, potem v Veliki štangi konec meseca sledi ena predstava, kako do denarja. Februar bo že kulturno obarvan, potem bo pustovanje, še ena predstava, prihaja marec s tradicionalnim šmarskim sejmom in potem tako naprej. Grad Bogenšperk je znan predvsem v času poletja po porokah. Kako je s poročno sezono? Tudi poročna sezona kaže, da bo odlična, tako da se veselimo vseh novih zaljubljenih parov, da jih pospremimo na njihovih skupnih poteh. V sredo se na svoji četrti redni seji sestal skupni koordinacijski odbor občine Moravče in podjetja Termit. Po končani seji, na kateri so člani odbora obravnavali skupno sodelovanje, se je odbor odpravil na teren. Na bivšem odkopnem področju Ples so si ogledali sanitarno območje in se dogovorili o nadaljem poteku sanacije na območju odkopa Mošenik. Strani občine Moravče sta sodelovala župan dr. Milan Balažic in podžupan dr. Juri Kočar. Strani podjetja Termit pa predsednica nadzornega odbora Martina Kovač ter tehnični direktor Roman Capuder. Že večkrat smo omenili, da rudnik Sitarjevec sodi med večja in zelo bogata rudna nahajališča v Sloveniji. V njem so kopali svinčevo in živo srebrno rudo, nekaj pa tudi cinkove, bakrove, železove in baritne rude. Bogat je tudi z minerali, saj so v njem našli več kot 60 vrst mineralov. Pa ste vedeli, da so leta 1965 rudnik Sitarjevec zaprli, vhod pa zaminirali? Ponovno so v rudnik stopili v letu 2002. V njem so odkrili edinstvene limonitne kapnike, ki v letu dni zrastejo tudi do 5 cm. Lahko bi rekli, da je to res biser narave, na ogled katerega ljudje radi prihajajo, pa naj bo iz Slovenije ali iz tujine. Prav tako se z rudnikom njegovi upravitelji pripravljajo na razne projekte in razpise. Res si želimo, da bi prejeli sredstva iz javnega razpisa Interreg Slovenija-Hrvaška, kjer smo prijavili rudnik Sitarjevec, s čimer bi želeli urediti separacijo, torej te ruševine, ki se nahajajo tukaj desno, kjer je včasih bila separacija rudnika Sitarjevec. Uredilo se jo bo predvsem z nekimi pohodnimi potmi in kotički, znotraj katerih se bo obiskovalcem ponudila tudi VR izkušnja in pa eno posebno interaktivno doživetje lova na minerale.
V letošnjem letu načrtujemo tudi bolj aktivno delo s turističnimi agencijami. Z dvema smo že v lanskem letu podpisali dogovore, da vodijo obiskovalce tudi v naš rudnik. Letos bi želeli za njih, za vse turistične agencije v Sloveniji oziroma za večino incoming turističnih agencij, organizirati tudi seveda strokovno ekskurzijo, da spoznajo ne samo rudnik, ampak celotno območje Litije oziroma tudi Zasavja ne nazadnje. Seveda pa nadaljujemo z tudi drugimi različnimi promocijskimi aktivnostmi. Kar bi želeli je uvesti na novo, so tudi delavnice, in sicer veste, da je rudnik bogat z pigmentom, okro, znotraj tega blata, po katerem hodimo v glavnem rovu. Tako da se že dogovarjamo za izvedbo delavnic ustvarjanja z voščenkami s sitarjevškim pigmentom in pa tudi z nekaterimi delavnicami oblikovanja keramike. Trboveljsko društvo revirskih likovnikov Relik letošnje leto praznuje 60 let delovanja. Okrogli jubilej so med drugim obeležili tudi z razstavo v galeriji Delavskega doma Trbovlje. Na njej so na ogled postavili del umetnin, ki so pod rokami in čopiči članov društva nastajala skozi leta. Izbor za razstavo je bil poseben zalogaj, ne le zaradi števila slik in avtorjev, ampak tudi motivov. S končnim izborom so želeli zaokrožiti neko celoto v ustvarjanju društva. Kot zanimivost bi omenili tudi, da je bil mentor društva med drugimi akademski slikar Zoran Poznič, sedanji trboveljski župan. Med najbolj aktivnimi članicami društva pa je v zadnjih desetletjih Dragi Skušek, ki je za nas strnila svoje članstvo. Sem članica društva Relik, ljubiteljska članica že vrsto let in sem iz računovodskih vod prešla v likovno ustvarjanje po upokojitvi. Članica sem že 18 let. V društvo sem prišla z namenom z željo po likovnem ustvarjanju in to, ta želja se mi je izpolnila, ker sem našla prijazne, lepo sem me sprejel, našla sem tist, kar sem iskala. Ustvarjanje pod mentorstvom, odličnim mentorstvom, sodelovanje z ostalimi člani, lepo se razumemo, izmenjujemo izkušnje, znanstvo, tako da in sem zelo zadovoljna. Vrsto let sem vodila tudi knjige, knjigovodstvo za društvo, tako da sem res predana društvu in z veseljem prihajam v te prostore. V 60-ih letih obstoja se v društvu zvrstilo ničkoliko različnih stvari, dogodkov, srečanj, uspehov in drugega. Skuškovo smo zato vprašali, kako bi sama na kratko opisala društvo in kaj je po njenem mnenju rdeča nit društva. V našem društvu sem se večkrat spraševala, kaj je tista rdeča nit za naše društvo. Ampak sem prišla do zaključka, da je to ljubiteljsko druženje, ustvarjanje, ustrajnost, vestnost in doseganje lepih rezultatov. V letošnjem letu razmišljajo tudi o posebni izdaji. Te se zanimivo doslej še niso lotili. Na slikah bi upodobili najbolj značilne stvari Trbovelj, na primer kum, drajeršoht, termoelektrarniški dimnik, kip Prometeja in druge. Stvaritve ne bi bile le kot enkratne ali občasne razstave, ampak tudi kot stalno obešeni eksponati v njihovih prostorih in s tem tudi vedno na ogled. 26. novembra lani so v gozdu na Izlakah našli kužka, ki so ga na zavodu prijazne male zverinice v Celju poimenovali Roksi, star pa je kakšno leto. Psu sedaj išče novi dom, če se pa v tem času najdejo pravi lastniki, pa ga prav tako lahko posvojijo. Jutri ob 18.30 uri ste vljudno vabljeni v avlo Kulturnega doma Svoboda v Kisovcu, kjer se bo otvorila fotografska razstava Tilna Drameta. Razstava Islandija, dežela ognja in ledu pa bo kasneje v marcu na ogled tudi v knjižnici Zagorje. Litijan, poslovnež in strokovnjak za informatiko Boštjan Laba je ob izteku leta izdal knjigo pravljic. Knjiga Pajkec Polde je nastala na podlagi pripovedovanja pravljic za lahko noč Filipu in Juliji, ki se jih je očka Boštjan izmislil tik pred spanjem kar sproti. Sprva je kazalo, da bodo šle zgodbe v pozabo, a jih je Boštjan nekega dne po spominu vseeno prelil na papir.
Bile so v predalu, dokler jih ni povsem mimo grede v roke dobila pedagoginja in prijateljica Katarina. Po tej knjigi se ne bi nihče več bal pajkov, to bi lahko bila celo terapevtska knjiga. Knjigo bo avtor na pravljičnem srečanju v torek 16. januarja 2024 ob 18. uri v Litiji in v četrtek 17. januarja ob 18. uri v Šmartnem predstavil otrokom. Po pravljični uri za otroke v Litiji pa bo sledilo še srečanje z avtorjem Boštjanom Labo ob 19. uri za malo starejše bralce. Z naše strani je to za nocoj vse. Lep večer še naprej, pa ne pozabite kape in rokavic, ko odidete na mraz.